73,26% Mariborčanov ne verjame v Božička. Odkot pa mislijo, da bodo letos dobili darila? Kdaj ste prenehali verjeti v Božička? Nikoli. Še vedno verjamete? Še vedno, ja. Pri 7 letih starosti. Pred 10 leti. Pa ti? Pa tudi je nekaj, ja. Ne vem, pri 12. Oj, ne vem, ne spomnim se. Včeraj. Jo, kak ste mene ravno našli. Verjet Božička. Ne vem, če si sploh kdaj verjela. Ko sem bila mala, sem še že verjela, no zdaj pa ne več. Božička, ko sem se rodil, vsega ni bilo poleg. Ko sem odrasla? Tam okoli 10. leta. Ne vem, mamo pata sem zalotila, to vem. Jo, jaz sem pol hitro. Ne vem, tak drugi, tretji razred. Ne vem, koliko sem bil star. 5, 6. Ne vem, pri 6, 7 mogoče. Ne. Božiček še vedno obstaja. Verjetno še vedno verjamem v njega. Ne, res. Ne vem, meni je Božiček vedno bil tak fajn za... ne vem, se mi zdi, da je kakva maskota Božiča in mislim, da je prav, da bi še vedno vsi verjeli v njega.